Anja Ilič, lep pozdrav v Frankfurt. Ja, zdravo. V Manhattan, kot mu včasih tudi pravijo, ker torej leži ob reki Majni, ne, in še bolj zato, ker je njegova podoba, zlasti po zaslugi mnogih ogromnih nebotičnikov, podobna oziroma spominja na to znamenito njujorško četrt. Daje Frankfurt tudi vam tak občutek metropole, a vas še vedno prevzema njegova veličina? Jaz mislim, da tipični skyline oziroma te nebotičniki in vse slike, ki jih lahko vidimo, ko nekak poguglamo Frankfurt, je res me vsak dan me še vedno impresionira. Ne bi pa jih rekel, da je mogoče metropola. Na. Jaz zame vsaj osebno je mesto kot tako dokaj obvladljivo in dokaj mehno, no? Čeprav se mi zdi, da ima skor milijon ljudi živi tukaj. Da. Ampak vse pa te nebotičniki in ta res strogi center mesta ima nek drugačen občutek, no? Definitivno mogoče teke kao metropole, ampak nekako moraš poiskati svoj kotiček noter. Kje sicer vi živite? V kateri, ali pa no, za nas še bolj pomembno, v kakšni četrti, da si bomo lažje predstavljali, morda recimo, če pogledate zdaj skozi okno, kaj vidite? Ja. V bistvu vidim del skyline oziroma teh nebotičnikov, tako da živim dokaj blizu centra mesta oziroma ob reki. Območje se imenuje Sachsenhausen, južno od reke Majne. Razlog je pa v bistvu zato, ker zelo rada ali grem s kolesom okoli, malo grem na sprehode, v bistvu pa rada najraj grem peš do službe, tako da ne rabim niti avta, ker imam nekak za privilegije, ampak ja, nekak je tukaj trip mesta dokaj relaxed pa sproščeno. V tej vaši četrti, pa zdaj ne sprašujem prav direktno po vašem stanovanju in vaših osebnih okoliščinah, ampak nasplošno, no, koliko stane bivanje tam? Kako dostopne so recimo stanovanja? Kakšne so najemnine? Ja, tukaj je včasih še vedno kar izziv najdeti neko stanovanje. Najemnine se pa vsaj v tem nekakem strogem centru oziroma tem predelu, ki sem jaz, gibljajo recimo za neko 60-70 kvadratov stanovanje od recimo 1200 do 1500 evrov na mesec. Tako da najemnine so definitivno večje kot v Ljubljani in pa tudi stanovanja so recimo drugačna. Ko se preseliš, je stanovanje popolno prazno. Včasih niti kuhinje ne dobiš noter, tako da je način, ko se nekako išče stanovanje, malo drugače kot v Sloveniji. Kako dolgo pa traja ta postopek? Dobro, cena je eno, ampak recimo, če je tudi kupna moč, ne, ljudi, ki povprašujejo večjo, ja, potem se to nekako izenači. Kakšno je pa razmerje med povpraševanjem pa ponudbo? Torej, je povpraševanja toliko več, da imajo tisti, ki krojijo ponudbo na trgu, večjo moč? Ja, definitivno je kar izziv. Jaz sem se osebno lani preselila, tako da na koncu sem rabila ene 3-4 mesece, no, da sem našla nekaj, ker sem se hotela preseliti. Je bil pa potem, ko nekako pride še ta ožji izbor, postopek dokaj hiter. No. Če primerjam recimo z Berlinom, je Frankfurt definitivno lažje, da se poišče neko stanovanje. Da, no, ko ste sprejemali odločitev za izselitev iz domovine, je bila vaša prvotna izbira prav nemška prestolnica, ne? V tistem času sicer tudi že do dobra gentrificirano multikulti presečišče različnih idej, kultur, filozofij, ne, z vseh vetrov. No, kaj konkretno je vas vleklo v Berlin takrat? To je bilo dobro, zdaj že 6 let nazaj, v bistvu osebno nikoli nisem mislila, da bom živela v Nemčiji. To je bila po moje neka zadnja država v Evropi, da bi jo sploh imela v mislih, no, ampak nekako so tako, ja, pa nič proti Nemčiji oziroma čemarkoli, nekako sem se osebno imam pač rada malo bolj jug, pa sonce, pa morje, ampak nekako okoliščine so pol prišle, da sem šla najprej v Berlin s takratnim partnerjem. V bistvu brez službe, brez nekih konkretnih planov, ampak je bil Berlin v Nemčiji takrat nekako okay, izgledala kot neko mesto, kjer je največ priložnosti. Ni se čist tako izkazali, na koncu sem pristala v Frankfurtu, tudi nekako malo sreče, pa biti na pravo mesto v pravem času. Ko govorite o sreči, verjetno mislite na službeno priložnost. Ja, točno to. Tako da v bistvu je nekako bil razlog, da sem se izselila iz Slovenije, da vidim, kako je.
Na začetku je bilo kar malo izzivno, ni tako lahko najti neke službe v Nemčiji, kot se mogoče sliš, ker se mi zdi še vedno, da nemški jezik kot tak je kar neka zadeva, ki jo oseba pač mora znati, ko želi delati tukaj. No? Tako da jaz sem nekako imela potem srečo, da v bistvu sem dobila službo, kjer je angleščina moj prvi jezik. Danes imate z nemščino še kaj težav? Ja, seveda, to je tak malo specifičen trši jezik, ampak definitivno je pa boljše kot 6 let nazaj. Nisem pa, ne bi pa rekla, da sem tekoča v nemščini, ker na žalost na dnevni bazi dejansko uporabljam več angleščino kot nemščino, oziroma ja, je skoraj da ne angleščina moj prvi jezik, tudi osebni življenju. Pogovoriva se še malo o vašem vsakdanu, pa o tem, kako živite, no? Kako je v Frankfurtu? A vam karkoli manjka, a kaj pogrešate? Seveda, lahko tudi ne v primerjavi z Berlinom ali pa kakšno drugo. Ja, še raje v naši oddaji, no, poslušamo o tem, kaj slovenskega izseljenke in izseljenci pogrešajo ja, v tujini. Ja, kaj pogrešamo. Ja, torej? Definitivno. Zdaj zadnji mesec sem bila spet malo v Ljubljani na obisku. Definitivno pogrešam lokalno zelenjavo, zelenjavo iz mojega vrta od moje mame. Take male stvari. In pa to, da se lahko sedeš v Sloveniji v avto in si dejansko v urci na morju, v 2 urcah si že na Hrvaškem ali pa v gorah. To res pogrešam, to nekako naravo, pa bližino vsega, no, pa lokalno. V Frankfurtu oziroma v Nemčiji je res vse pač toliko ogromno, da nekaj priješ iz točke A v točko B je vsaj 3-4 ure nekako vožnje. Pa tudi nekega lokalnega pristopa ima v manj. Ampak, ne vem, tudi v Ljubljani je zelo tipično, da gremo malo na kavico, pa malo kofetka, pa malo na pijačko v Ljubljanci. Tega tukaj lih ni, no. Bi zase rekli, da ste urejen, discipliniran človek? Namreč ne, glede na delovno mesto, ki prinaša svoje odgovornosti, bi se dalo tako sklepate, delate na Evropski centralni banki, pa tudi Nemci, kot pravite, ne, slovijo po svoji produktivnosti. Včasih slišimo, da se ne, nasplošno severneje od nas, pa tudi zlasti v Nemčiji, ja, še srečanje ob kavi dolgo vnaprej načrtujejo, če so sploh, pa da se piva nikoli ne spije pred določeno uro in tako dalje. Ne. Take so torej tudi vaše izkušnje. In v kolikšni meri vam to ustreza? Ja, res je. Ja. Mislim, ta ideja, da v Nemčiji res ali disciplina in red res velja. No. Se mi zdi, da sem mogoče, prijem sem se preselila, sem malo bila skeptična, pa no, pa se pa ni vse tako, ne. Ampak, ko prideš tukaj, je pa dejansko tako. Ja, za mence, za kavico ali pa za kosilo večerjo je dejansko normalno, da se to dela par tednov naprej. Tudi, ko greš recimo na večerjo, na kosilo, vsak natakar bo vprašal, ali se bo skupaj plačal ali posebej. To je bil tudi kar ena nek drugačen pristop kot doma. Ja. Torej, pač, oziroma tudi na koncu, ko se že vse poje, potem je to pri njih čisto normalno, da se vpraša, ali se bo skupaj vse plačalo, oziroma tudi, če nas je 5 v družbi, lahko vsak posebej plača. Meni je bilo to kar malo v šoku, se mi zdi, da doma se še vedno kar nekako grebemo, kdo bo plačal večerjo, pijačo. Da, morda po večini države, čeprav kot nekdo, ki zdaj že kar nekaj časa živi v prestolnici, moram reči, da tudi trendom, ki jih opisujete, pridno sledimo. Ampak ja, recimo, da se še poznajo te razlike, ne? Se vam je bilo še nekaj izrazito težko navaditi? Ja, tudi recimo, no, to se je tudi zdaj recimo v Sloveniji naredil, da je v nedeljah res vse zaprto. No. Tukaj so nedelje, nekako se vse res umiri, zunaj zjutri skoraj res ni nikjer nobenega. Vse trgovine so zaprte, včasih še pekarne, kar se mi zdi sploh malo smešno in zanimivo. Tako da to je bilo že, ko še da se malo težko, sploh 5 let nazaj se je malo bilo težko navaditi. Torej, v bistvu je sobota tisti dan, ko vsi malo norimo okolj, da gremo po vseh trgovinah, po vseh opravkih, sploh čez teden, ko delamo, pač tega ne ujamemo. No. Anja, vaša najljubša stvar v Frankfurtu je? No, lahko je stvar, mislim. Lahko je tudi kaj živega, tudi popolnoma nematerialnega. Moja najljubša stvar v Frankfurtu je v bistvu okolje, v katerem delam. No? In pa, da je v bistvu Frankfurt kot mesto super izhodišče, da potujem. No? Jaz zelo rada potujem, tako da v bistvu to, da imam 15 let stran letališče, kamor dejansko nekako se lahko zbiram, kjer v letalo bom ujela, skoraj da ne.
je res nekaj, kar je bilo v Sloveniji malo drugače. V Sloveniji smo navajeni, da se 3-4 ure peljemo do Italije na letališče, če je treba. Tukaj je pa neka dostopnost tega potovanja res superno in pa okolje, v katerem delam, je pa nekaj, kar bom res po mojem pogrešala, če se bom kdaj mogoče tam ocenila. Pogovarjamo se z Anjo Ilič, ki dela na Evropski centralni banki in od leta 2017, torej zadnjih 5 let, živi v Frankfurtu v Nemčiji. Anja, je stres sicer beseda, ki jo v Frankfurtu pogosto slišite, oziroma je ena tistih zadev, ki so vedno nekako v zraku, ki se jih občuti, pa glede na to, kar ste pravkar povedali, ne mislim nujno na lastni koži zgolj, ne, tako kolektivno, ne. Pa tudi vi, no, saj se med drugim ne ukvarjate z jogo, če se ne motim, ali meditacijo, a to je kak tak duševno zdravstveni korektiv. Ja, res je, ja. Joga pa nekako umiritev samega sebe mi res pomaga, da nekako ravnotežje vzdržujem. Je pa stres, pa mogoče način dela tukaj na drugačni ravni, kot so mogoče navajeni doma. Se mi zdi, da še vedno, ko se pogovarjam z družino ali pa s prijatelji, pa rečem, ja, joj, sem še vedno v službi, pa je ura 6 popovdne oziroma skoraj 7, so še vedno vsi malo v šoku. To je tukaj mogoče malo na žalost, ampak taka je realnost. Tudi pač Frankfurt je pač finančna prestolnica in ljudje je čist normalno, da delajo skoraj da ne na žalost do 9 mogoče zvečer. Tako da stres definitivno je višji, ampak se pač trudimo oziroma vsak posameznik se mora nekako potruditi, da dela na tem. No, no kaj so vaši ventili? Ja, jaz osebno pač definitivno probam, da grem pač ven, uživam v mestu, se dobim s prijatelji, se malo pomigam, grem na kakšno jogo, potujem, tudi zdaj se je začel malo več spet potovati. No, kam se recimo, ne? Pa že prej ste malo namignili na to, da nekaj takega obstaja, ko čutite, da nujno potrebujete premor, torej pobeg iz vsakdanje delovne vprege ali pa ne vem, preveč monotonega poteka vsakdanjika. Imate kakšna priljubljena skrivna mesta, kotičke, kamor greste? Ja, jaz res rada, zato tudi rada živim tukaj zelo blizu reke. No. Grem zelo rada zjutraj, ko je res še vse mirno, na kakšen sprehod, kakšen sončni vzhod pogledam, tako da sem res jutranji človek. Če ne imam pa blizu mene tukaj kavarno, kjer v bistvu so lastniki Grki, tako da se nekako ta toplina čuti. V bistvu, ko pridem tja, se res malo počutim kot doma, ker me že poznajo, pa me že kavico prinesejo. Tako da se malo skrijem tam pred vsak dan. Pa da gojite še tisti stik, ne, s to neko balkansko razpuščenostjo, yeah, ali pa spontanostjo, recimo, ne, ki jo vendarle deloma ponotranjamo tudi Slovenci, ne, v primerjavi s severom celine, torej. Ja, definitivno. Vse čutim nek vpliv oziroma pač Balkana, no. Pa zelo veliko ljudi, sploh mogoče v mojem predelu, kjer živim, slišiš na cesti, kakšno hrvaščino, srbščino, tako da definitivno na vsake tok se počutim, aha, ok, sej sem skoraj doma. Daleč od doma nismo, ne. Kako pogosto torej prihajate v Slovenijo? Ste rekli, da ste bili v Ljubljani pred kratkim, pa sicer? Sicer pa tako, 3-krat na leto, no, nekaj tazga, 2-krat, 3-krat. Super je prideti, tudi blizu je, no, ni spek tako daleč. Če je treba, se lahko tudi do avta sedem pa pridem. A boste zaključili tole poved z super pa tudi oditi? Ja, nažalost. Ne, jaz mislim, da z veliko prijatelji, ki smo tako, živimo v tujini, imamo nekako skupno točko. Super nam je priti nazaj, lepo nam je, da se nas malo potrkla doma, pa da vidimo vse prijatelje, ampak se mi zdi, da ko si nekako naredimo življenje v nekem drugem mestu ali pa državi, je pa v bistvu tudi lepo iti nazaj, no? Nazaj domov. Dvojno super. Dva plusa nista nikoli ja. Minus. Vas pa Slovenija kot bivalna destinacija, kot mesto stalnega prebivališča nekoč v prihodnosti ne zanima? Za enkrat se še ne vidim, da pridem nazaj, mogoče v prihodnosti, ampak recimo 2, 3, 5 let pa mislim, da bom ali tukaj ostala ali pa še kakšno drugo državo probal, da vidimo, kako je. Je pa Slovenija država, kjer nekak je dom, tako da se lahko vedno vrnem, če bo kaj šlo narobe. Anja Ilič, upamo seveda, da ne, pa hvala, da ste si vzeli nekaj minut na nepreveliko škodo delodajalca. Še enkrat upamo, ne, glede na to, da delate od doma in nas pustili zraven, pa delili svojo izseljensko izkušnjo z nami. Lepo bodite, vse dobro. Super, hvala, Mitja, enako. Dio.